Jaz bi tu se mogoče vseeno malo bolj na prihodnost osredotočila, ker letošnja, tudi če pustimo na strani vse sprotne dražitve, inflacija pa redne življenjske stroške, je, kolikor jaz razumem vse skupaj, največji problem strani, na strani kreditov pa obrestnih mer, ki so se višale. Mislim sicer, da se zna to prihodnje zelo izboljšati, ampak moralo se bo pa vseeno nekaj narediti na nek res bolj trajnostni način na strani prihodkov. Zdaj to ne pomeni preko nekih prodaj, ko vemo, da je to enkratni dohodek, ampak če pa si zagotovljamo nek dohodek, ki ne bo preveč obremenil po eni strani lokalnega prebivalstva, po drugi strani pa bo zagotovljal to prihodkovno stran, mislim, da se zato je boljše na to vse odločiti. Drug zlak je odstavljal. Ker se ene stvari vlečejo že tako dolgo, vprašanje, koliko je lahko potem ad hoc nekaj narediti, ko se zgodi neko tako krizno obdobje, ko je potrebno hitro odreagirati. Zato je, mislim, da na to temo bilo že strani absolutno vseh, pa tudi na sejah povedano toliko, da ne vem, če bi sploh zgubljala besede. Bi pa bilo dobro, da se še dodatno pogleda v poročilo, pa pogleda, če se da kje kaj narediti. Posebej vezano na to podaljševanje kapice energetske strani vlade, ne? Da vidimo, kaj se da tu narediti, če se še da. Glede stare steklarske, mislim, da so načrti kar ambiciozno zastavljeni. Vsebina se bo v vsakem primeru morala skupnostno reševati, se pravi, da če ne bo ljudi, ki bodo napolnili prostor, je lahko prostor zelo slabo izkoriščen. Ne? Če pa se bo pametno lotilo vsega skupaj, pa se pustilo ljudem tudi neko mero svobode, posebej, če vemo, da bo en del namenjen, vsaj plan je taki, da gre center interesnih dejavnosti tudi tja in se potem mora mladini pustiti dost večji spektar ustvarjalnega vzdušja. Ne? Tako da to mogoče okrog tega. No? V nekaj, neko investicijsko plat steklarske sem ne bi spuščala zaradi tega, ker nimam toliko podatkov o tem. Bolj to. V zvezi s kanalizacijo vemo približno, kako je stanje na Ptuju. Ne? Da še mnogi deli ptujske občine sploh nimajo kanalizacije, tudi tisti, ki jim je mogoče že davno obljubljeno. Vem, da se skuša nekaj narediti, da sproti, ko se ceste kakšne državne tudi obnavljajo, da se proba zraven še kanalizacijo sanirati, ne? Da smo nekak en korak pred ostalimi. Koliko pa razumem, pa je to v planu z drugih nekih sredstev, da se bo naredilo, ampak mislim, da so te ogromne investicijske naložbe nekaj, kar posebej vezano na to, kar smo rekli, kak je razkorak med prihodki pa odhodki znotraj proračuna, bo mogoče spet prišlo na stranski tir za nekaj časa. Ne? Čeprav je to zelo nujno za ljudi, da živijo, mogoče bolj kot neka cesta. Ne? Kaj smo še imeli? Žitnico. Ok, grajska žitnica, zdaj končno so se dobila sredstvo, ne, znotraj tega programa za okrevanje. Ne? In zdaj je teh, to statek seznanjeni verjetno dobrih 5 milijonov, ki gre v grajsko žitnico. To kot levica normalno da propagiramo zaradi tega, ker je to projekt Ministrstva za kulturo oziroma kot posebej si ga je še vzel pod okrilje državni sekretar, ne? Gospod Čelik. In mislim, da bo končno izpeljano zdaj vse skup. Časovnico ste tako najverjetneje že videli. Ne? Zraven tega pa naj bi se še naredila v tistem stolpu galerija umetnostna, ne? Kot je bilo predstavljeno takrat na gradu tudi gori. Kar pa mislim, da tu še dodatno rabi. Zraven tega, da imamo ta starozgodovinski del, je zelo dobro, da imamo še propagiranje neke sodobne umetnosti, posebej glede na to, da imamo zelo dober festival sodobne umetnosti, ki pride zdaj kmalo, ne? In da imamo galerijo mestno zdaj v neki tak kar nezavidljivi lokaciji, invalidom, nedostopno pa tak naprej. To,
da poji podobno. No, videli smo, da imamo ogromno nekih investicij, v katerih tera vloga ptujska občina. Upam, da bo nekaj teh investicij oziroma dost več, kot je zdaj namenjenih tudi gradnji ali pa saniranju nekih stanovanj, zaradi tega, ker vseeno živimo v mestu, kjer je trenutno tržna najemnina za kvadratni meter nekje med 8 pa 11 evrov na kvadrat. Torej, ne? Kar pomeni, da nekdo, ki ima približno 1000 evrov plače, lahko da v naši občini procentualno gledano približno isto, kot da bi živel v Ljubljani. Upam, da se bo na tej smeri dost več denarja našlo. Jaz bi ful suhoparno to, veš.